Lepo pozdravljeni v videočasopisu Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije. Konec leta je čas ocenjevanja preteklega dela, izpostavljanja dosežkov ter načrtovanja sprememb in izboljšav. Leto 2012 je bilo za gluhe uspešno predvsem na športnem področju. Košarkarska reprezentanca gluhih Slovenije je postala evropski prvak. CMEPIUS, ki deluje v imenu Ministrstva za izobraževanje in Evropske komisije, je multimedijski slovar slovenskega znakovnega jezika izbral za najboljši nacionalni jezikovni projekt zadnjega desetletja. Pozitivni so premiki na informacijskem področju. Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije je skupaj z Združenjem tolmačev za slovenski znakovni jezik dosegla, da se na nacionalni televiziji tolmači celotna informativna oddaja in vsa pomembna politična soočenja. Področje, ki kljub več desetletnemu prizadevanju zveze in veljavni zakonodaji ni ustrezno rešeno, je izobraževanje gluhih. Usmeritev naj se gluhi izobražujejo v svojem znakovnem jeziku je začrtala že mednarodna stroka na posvetu v Ljubljani leta 1987. Temu je dvakrat pritrdil Evropski parlament, ki je z resolucijo o nacionalnih znakovnih jezikih za gluhe leta 1988 in ponovno 1998 Evropsko komisijo in države članice pozval naj uveljavljajo rabo znakovnega jezika ter gluhim omogočijo učenje in delo v njihovem izbranem jeziku. Na vse zadnje tudi Ustava Republike Slovenije v 14. členu vsem svojim državljanom, ne glede na invalidnost, zagotavlja enake človekove pravice ter v 52. členu še posebej izpostavlja pravico invalidnih otrok do izobraževanja. Zakon o uporabi slovenskega znakovnega jezika je bil sprejet leta 2002, Konvencija Organizacije Združenih narodov o pravicah invalidov pa leta 2008. Kljub zaščitni zakonodaji se gluhi še vedno ne morejo enakopravno izobraževati v svojem jeziku. Leta 2006 je bila izvedena zelo obsežna raziskava na populaciji gluhih v Sloveniji. Gluhih približno v Sloveniji je cirka 1000, ki uporabljajo znakovni jezik. In na vzorcu 800 gluhih oseb smo ugotovili zelo zanimive podatke. Namreč kar 89% gluhih ima zaključenih največ srednjo poklicno šolo. Malo manj kot 10% srednjo strokovno in manj kot 1% imajo vsaj višjo ali univerzitetno. To kaže na izredno nizko izobrazbeno strukturo gluhih v Republiki Sloveniji. Ta podatek je zelo podoben tudi v samem svetu. In po podatkih, ki jih imamo, je populacija gluhih med invalidi in povprečju na splošno najslabše izobrazbena struktura. Po mojem mnenju je poglavitni razlog za tako slabo izobrazbo gluhih v Sloveniji, predvsem v dejstvu, da se gluhi ne izobražuje v svojem jeziku, v slovenskem znakovnem jeziku. Kot je že širši javnosti znano, leta 1880 je Kongres učiteljev gluhih sprejel neko uredbo, kjer je prepovedal znakovni jezik kot sredstvo poučevanja gluhih. In te teze so ostale še več kot 100 let v različnih državah. Tudi v Sloveniji je zelo zanimivo, da imamo 3 šolske centre za gluhe, a le eden uporablja deloma znakovni jezik, 2 pa sploh ne. V procesu izobraževanja gluhi seveda potrebujejo tolmača. In čeprav smo veliko napora vložili v sprejetje različnih zakonov, tolmači še vedno ne zaživijo v procesu izobraževanja in šole jih nekako zavračajo. Drug problem je tudi v tem, da
naprimer na šolskem sistemu, na teh šolskih centrih, sploh nimajo svojega predmeta znakovni jezik. V vrtcu sploh ni predmet znakovni jezik. In kako ne pravzaprav človek, kateremu je znakovni jezik svoj jezik, se uči, če še svojega jezika nima priznanega. A v resnici je zavod za gluhe na gluhe v Ljubljani, kot ste rekli, osnovna slovenska inštitucija na tem področju, ki se pri svojem delu tudi razlikuje vsebinsko od ostalih dveh, obenem pa ima še bistveno daljšo tradicijo kot ostali dve. Če pogledamo osnovnošolski program, tam je dobrih 90 učencev, od tega je takšnih, ki so gluhi na gluhi 20. In ta številka je pravzaprav v celem deležu sorazmerno mala. Zakaj do tega prihaja oziroma kje je razlog temu, je nedvoumno v postopkih usmerjanja in pa v razvoju medicine, pa seveda v povečeni integraciji oziroma inkluziji otrok, ki so gluhi na gluhi v redni izobraževalni sistem programa osnovne šole. Obroku in seveda tudi vsa ta prisotnost in odsotnost bo mnogo lažje pregledna in tudi za vas, če doma pregledujete, tako tudi za nas. To dobite od razrednikih, poskrbite za kartice, za knjižnico, če slučajno nimate. V tem šolskem letu imamo v sklopu Zavoda za gluhe in naglušne 3 tolmače zaposlene za polovični delovni čas. Ostalo polovičko združujejo na nek drug način, ali kot učitelji, kot mobilni pedagogi. Jaz sem prejšnji teden bil bolan, bil pa moj sin. In jaz sem tole tiho nalogo sem poslal po elektronski pošti. Ampak tam sem videl, da nimajo možnosti dokument odpreti v doc. Nujno bi potrebovali več tolmačev, zato, da bi lahko na vseh dejavnostih in pri pouku začeli uvajati tudi tako imenovano dvojezično izobraževanje. Kajti, če je učitelj sam v oddelku, mora ves čas uporabljati 2 jezika hkrati, tako slovenski kot slovenski znakovni jezik, kar pa je nemogoče. Zdaj, ker je ta pa ta, medtem ko tale pa tale, sem pa s, je pa stranski rob. Tako da to je na rob. Nov zakon o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami je o marsikateri novosti na tem področju že spregovoril. Resnica je pa na tem, da se septembrom tega leta ni začel uveljavljati. Tule je kanček pesimizma v duhu tega, da bi pravzaprav zakonodajalec spremenil kakšno vsebinsko zasnovo samega zakona, ker ta zakon je že spregovoril o zgodnji obravnavi, ta zakon je tudi spregovoril o znakovnem jeziku in spregovoril je tudi o področju tolmačev. Tako da od same realizacije, žal, za novo šolsko leto zavod ni ničesar pridobil. Nekaj pa zagotovo velja, da je marsikateremu otroku, gluhemu in naglušnemu, slovenski znakovni jezik, materni jezik. In to pomeni prvi jezik sporazumevanja, prvi jezik komunikacije. Mi pa tej ciljni skupini otrok pravzaprav ne omogočimo rabe maternega jezika. In tule bo res potrebno zagovarjati rešitev, ki je že zapisana v zakonu o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami, in jo tudi ustrezno, bi rekli, implementirati v praksi, pa verjetno še s kakšno nijanso dograditi, se vsem nam raba maternega jezika mora biti omogočena. Zakon o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami je bil v bistvu prolongiran na začetek 1.9.2014 z razlogom, ker so določene rešitve v tem zaktorju v neskladju z drugimi našimi področnimi zakonodajo, to se pravi zakonom o ZOFI, zakonom o osnovni šoli. Mi smo mnenja, da
ta zadeva ne bi smela biti zapisana v zakonu o otroci s posebnimi potrebami, ker se natančno opredeljuje, ker je tukaj zakon o slovenskem znakovnem jeziku. Ker slovenski znakovni jezik je tisti zakon, ki opredeli pravico do tega jezika. Ne? In do tistega, ki takšen jezik tolmači, verjetno. Ne? Zdaj stvar je v debati in bomo videli, na kakšen način bi se to uredilo. Pač mi smo mnenja, da je to potrebno urediti v zakonu o slovenskem znakovnem jeziku. Najpomembno dejstvo pri gluhih je, da ko govorimo o gluhih, moramo govoriti tudi o znakovnem jeziku. To je eno in isto. Gluhi znakovni jezik, to je eno in isto. Medtem ko je pa gluhim slovenščina kot taka, pa tuj jezik. Torej, kako se naj gluhi učijo matematike, slovenščine, biologije, karkoli že, če se ne morejo to učiti v svojem jeziku. Eno zelo zanimivo dejstvo je, da vrsto let pedagoška fakulteta v Ljubljani enostavno, ko je izobraževala svoj kader potencialnih učiteljev gluhih, je imela zelo majhno število ur znakovnega jezika, če jih je sploh kdaj imela. Drug problem je tudi v tem, da naprimer na šolskem sistemu, na teh šolskih centrih, sploh nimajo svojega predmeta znakovni jezik. Če bi se mi zgledovali po državah, kjer imajo dolgotrajno tradicijo dvojezičnega izobraževanja gluhih, na primer na Finskem, Švedskem, na Norveškem, potem bi bila najboljša možnost za te učence, da bi razvili program dvojezičnega izobraževanja gluhih, ki bi se izvajal predvsem v Zavodu za gluhe in naglušne v Ljubljani. Samo kupa vrsti bilo, ne? Prejšte, pa mi nikoli butike, da smo otala plakatu pes. V osnovni šoli bi nujno potrebovali predmet slovenski znakovni jezik, več ur tedensko. Če imajo učenci 4 ure slovenščine na teden, bi morali imeti ravno toliko slovenskega znakovnega jezika, vsaj toliko. Potem pa na srednji šoli imamo trenutno predmet slovenski znakovni jezik, ki ga uči gluha učiteljica Marjetka Kulovec. To je eno uro tedensko. Menim, da glede na vsa spoznanja, nevrolingvistična, psiholingvistična, ki kažejo to smer, da se gluhi morajo izobraževati morda po kurikulu dvojezičnega izobraževanja in vkolikor gluha oseba dobiva informacije v svojem, bom rekla, maternem jeziku, znakovnem jeziku, potem lahko sledi napredku tudi na govornem jezikovnem področju. Vkolikor pa so naši gluhi v Sloveniji, bom rekla, usposobljeni zgolj z učitelji in, bom rekla, specialisti, ki delajo zgolj po oralni besedni metodi in ne uporabljajo znakovnega jezika, absolutno ne moremo tudi slediti oziroma zagotoviti napredka na govornem jezikovnem področju gluhih oseb. Kaj, imate kakšne ranila, da bi imali nekakšne, da bi še kakšne druge nekaj na lista, ja, tukaj mora stroka doleči. Če bo takšna strokovna pot, bomo mi dali tudi to zadevo preučiti našemu Zavodu za Republiko Slovenije za šolstvo in potem videli, a je to predmetnik, ki pač bi bil ali ne bi bil uveden v šole. Mi vsem šolam režemo specifike. Tukaj smo pa ohranili. Ohranjamo tiste stvari, ki so po normativih in standardih, izključno po normativih in standardih v tem trenutku financiramo. Čisto nič, kar je odstopan. Teh sredstv trenutno nimamo. Zato, ker je to še zmeraj financirano kot specifika. Ne? Ni sistemsko, kot sem že povedal, bil v šolstvu ne pozna profila tolmač. Ampak to delovno mesto v bistvu prišlo zaradi zakona o slovenskem znakovnem jeziku. Poleg Ljubljanskega zavoda v Sloveniji delujeta še dva specializirana šolska zavoda za gluhe. Center za korekcijo sluha in govora Portorož in Center za sluh in govor Maribor. Kljub pravici gluhih do izobraževanja v znakovnem jeziku, oba prednostno uporabljata tako imenovano verbotonalno metodo, s katero tudi pri gluhih in težko naglušnih učencih razvijajo sposobnost poslušanja in govora.
V letošnjem šolskem letu, se pravi v šolskem letu 2012-2013, imamo na Centru za sluh in govor v Mariboru 126 otrok v naši osnovni šoli in pa v predšolskih oddelkih. Od tega je gluhih in naglušnih otrok 21 v letošnjem letu. Od tega je 8 gluhih otrok in pa 13 otrok s težjo oziroma lažjo naglušnostjo. Zdaj bom rekla, glede na napredek medicine je veliko otrok s polževim vsadkom integriranih v večinske vrtce in pa šole, tako da je v tem trenutku pri nas so 4 otroci, ki imajo polžev vsadek. Od naših otrok, ki sem jih prej omenjala, pa sta morda 2, maksimalno 3 taki, ki prihajajo iz družin, kjer je tudi eden od staršev gluh oziroma naglušen in v družini uporabljajo tudi znakovni jezik. To si ti. Ja, sem krasen. Že ves čas razvoja center nekako kot osnovno metodo uporablja verbotonalno metodo. Verbotonalna metoda je metoda, ki prihaja iz poliklinike Suvag v Zagrebu in jo je razvil dr. Guberina in nekako spodbuja razvoj poslušanja in govora tudi pri gluhih in naglušnih. In z uporabo te metode pri rehabilitaciji menimo, da se posameznikom omogoča tudi po zaključku izobraževanja dost enakovredno vključevanje v širšo skupnost. To ne pomeni, da bi kakorkoli zavračali ali, bom rekla, imeli negativna stališča do znakovnega jezika. Rahim. Ja. Odlično. Niko. Niko. Aha. Imamo tehnične možnosti, da gluha oseba lahko sliši. In če lahko sliši, lahko tudi posluša. Če lahko posluša, lahko razvije tudi govor. Kadar gluha oseba nima polževega vsadka in je gluha od rojstva, seveda govora ne more po tej naravni poti razviti, takrat je pa naše stališče takšno, da vsako poslušanje, vsaka zaznava zvoka, tudi tista slušnim aparatom, olajša neko komunikacijo v družbi. Z mojega profesionalnega dela. Je seveda, jaz zagovarjam razvoj poslušanja in govora, kadarkoli je to možno. Dopuščam pa drugo obliko komunikacije, se pravi znakovni jezik in nekako si predstavljam, da je znakovni jezik za gluhega, ki nima polževega vsadka, pravzaprav edina možnost sporazumevanja. Ja, tako da moj odnos je pozitiven. Absolutno je to takrat, kadar je okolje dvojezično. Ne? Se pravi, da družina uporablja znakovni jezik. Golob. Golob. Trije golobi. Da vidimo. Glede na to, da sem že omenila, da se skušamo prilagajati potrebam otrok, smo se v lanskem letu tudi na pobudo učiteljice razrednega pouka, surdopedagoginje, ki ima v oddelku tudi 2 učenca, ki sta popolnoma gluha, odločili, da se vključi v izobraževanje znakovnega jezika. Seveda to ne pomeni, da se spreminja osnovni koncept dela, še vedno ostaja osnova verbotonalna metoda, se pa lahko kot podpora uporablja tudi znakovni jezik, da se na ta način približa posameznikom, kjer se pokaže, da je to eden od načinov, ki omogoča uspešno izobraževanje. Zdaj je seveda težko govoriti že o učinkih, ker gre za relativno kratek čas. Je pa vsekakor mislim, da to pozitivno sprejeto strani staršev, ker se kaže ena pripravljena stopiti nasproti otroku, ki pač ima neke specifične potrebe. Jaz mislim, da nihče pravice po uporabi znakovnega jezika posameznikom ne odreka.
Da pa seveda obstajajo sistemski problemi, predvsem ko začnemo govoriti o financiranju posameznih strokovnih profilov, ki naj bi določene aktivnosti izvajali. In jaz mislim, da se na nivoju države dosti krat ustavi prav pri financiranju določenih dejavnosti, tudi ko govorimo o pravici do uporabe znakovnega jezika, pravici do tolmača. Glede na, bom rekla, interventne ukrepe in zakon o uravnoteženju javnih financ, je v tem trenutku kakršnokoli zaposlovanje ali razmišljanje o novih zaposlitvah strokovnih delavcev ali tolmačev, kot omenjate, praktično nemogoče, tako so nam pojasnili naši financerji. Beri, prosim. Kvadr. Kvader je to lik ali telo? Telo. Je to kvader? Je kvader? Ja. Ja, kvader. Večina naših otrok, ki zaključijo osnovnošolsko izobraževanje pri nas na Centru za sluh in govor v Mariboru, nadaljuje izobraževanje predvsem v srednjem poklicnem izobraževanju, nekateri tudi v nižjih poklicnih. Manjše število pa je tistih, ki se odločajo za nadaljevanje izobraževanja v 4-letnih srednješolskih programih. Ali je povezan z naslovom? Poglej naslov, pa poglej ta stavek. Super, so najboljši. Torej, tale stavek, se strinjamo, je tudi v redu, ne? In vsi dijaki bi morali imeti v odločbi o usmeritvi napisano, da potrebujejo tolmača, vendar kot smo opazili, do sedaj v nobeni usmeritvi za srednješolske programe tega ni bilo zapisanega. Trenutno pa je sistem tak, da vsem tem dijakom omogoča individualizacijo, torej samostojen pristop od dijaka do dijaka. Lahko se določene stvari uredijo tudi s pedagoško pogodbo, starši, ravnatelj in potem seveda dijak. In dijak bi pravzaprav lahko uveljavljal, kot ste sami ugotovili, tudi pravico do tolmača. Naše mnenje je tukaj, da bi gluhim dijakom v rednih šolah pouk prilagodili tako, da bi imeli tolmača. Imamo nekaj zelo dobrih argumentov, da to podpremo, pa nekaj zadržkov. In tudi pri tolmačih bi verjetno zaradi množice izobraževalnih programov moralo iti eden na eden. Tukaj mislim, da gre za neko enakopravnost, ampak znova imamo težave, koliko pravzaprav je sploh teh dijakov. Skrb, ki jo imamo ob tem, je pa ravno v tej ogromni količini srednješolskih programov. Drugi pomislek je pa tudi, da imamo regijsko težave s tolmači. Večjih je seveda v večjih mestnih središčih, šole pa imamo povsod. Tukaj so seveda šole tiste, ki povedo, sporočijo število takih dijakov, mi jim potem z odločbo oziroma na podlagi odločbe tudi to pomoč dajemo. Tako da tukaj bi bilo verjetno enako. Se pravi, da tisto končno finančno pokritje prihaja z ministrstva, ne z vsake šole same. Torej srednje šole prejmejo denar od nas in ga potem seveda v ta namen razvijejo. Res pa je, da je trenutno tudi določeno, da morajo vsi učitelji pri
teh programih, ki jih izvajajo, znati slovenski znakovni jezik, kar pa v praksi ni čisto res. Tega seveda ne znajo vsi in tudi na zavodu, ki ga omenjate, predavanja ne potekajo samo v slovenskem znakovnem jeziku in tudi predmeta kot takega nimajo. Zakon o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami je sprejet v državnem zboru. Vendar ga ministrstvo oziroma državni organi ne dajo v izvajanje. Ta zakon temeljno daje gluhim pravico do izobraževanja v svojem jeziku. Želimo si in pričakujemo od države, da če že spreminja ta zakon, da ohrani to pravico tudi za gluhe. Potem glede uredbe o visokem šolstvu jasno piše, da imajo gluhi pravice do pokritja stroškov tolmačenja. Univerze, bom rekel, se tega stroška nekako otepajo. Zakon o uporabi slovenskega znakovnega jezika je že 10 let star. So bile neke porodne težave, vendar najbolj na področju izobraževanja se soočamo s tem, da se ta zakon ne izvaja tako, kot bi se moral. In enostavno, ministrstvo za šolstvo vedno najde neke predpise, neke akte, ki, bom rekel, zavirajo, da bi gluhi imeli pravico izobraževanja v svojem jeziku. In tako že v vseh teh letih generacije gluhih izgubljamo jih, a vendarle pričakujemo, da ministrstvo za šolstvo poskrbi za svoje državljane, gluhe in naglušne, in se jim zagotovi, bom rekel, dostop do informacij v procesu izobraževanja. Torej, za varuha je pravica gluhih in naglušnih do izobraževanja v znakovnem jeziku nedvomna. Vemo pa, da je ta pravica v praksi pogosto omejena ali pa je celo ni. Če se bo kdorkoli, kot sem rekel, ali posameznik ali nevladna organizacija obrnil na varuha s problemom izobraževanja, bomo to proučili in seveda tudi ustrezno reagirali. Glede, to je vprašanje stroke, kaj je njihova pravica. Zgleda, da je to vprašanje, da to ni tako enostavno vprašanje. Ne? In jaz se definitivno ne moremo opredeliti do tega, ker nisem strokovnjak na tem področju. In sem prepričan, da bodo mogli različni strokovnjaki iz različnih zavodov stopiti skupaj in najdeti isto skupno pot. Glede na to, da 3 zavode, ki delujejo na tem področju, so, samo eden pa uporablja slovenski znakovni jezik. Ko bomo imeli jasen odgovor stroke, bodo tudi zavod za šolstvo lahko pripravil jasnejše smernice na tem področju. Mi smo na Ministrstvo za delo in družino socialne zadeve poslali poziv, če lahko poročijo možnost, da se v zakonu o slovenskem znakovnem jeziku vključi tudi učence. Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije bo nadaljevala z legitimnimi pritiski na vse pristojne institucije s ciljem gluhim čimprej zagotoviti izobraževanje v slovenskem znakovnem jeziku na vseh ravneh izobraževanja, od predšolske do univerzitetne ravni. Noben dan ni izgubljen, če se naučimo nekaj novega. Zato vam ob koncu oddaje in leta 2012 želimo 365 srečnih dni, polnih zanimivih odkritij in spoznanj o svetu, družbi in o sebi. Hvala, da ste bili z nami in nasvidenje v prihodnji oddaji leta 2013.